Tu imamo zdaj smrekave muzljne, iz katerih cepimo šitljne, katere je najboljše, da je les posekan decembra meseca v stari luni, ker je pač taj najbolj kvalitetnejši. Štek nacepljeni šitljni se sušijo na zraku približno 14 dni, odvisno od vremena. Bolje je to, prej so suhi. Po, ko so enkrat suhi, jih pa zvežem v pušljne,
po 25 komadov in jih nalagam kar na palete, tako da so pripravljeni za, na impregnacijo. Svi već pobijene. Dobro, moram zdaj to prestati. Igor! Daj tam kladivo dol. Malo še dajmo. No, dobar.
Imam nekaj slik, katerih objekte sem že obnavljal pa pokrival z šintlom. To je na primer cerkev na avstrijskem Koroškem v Dobu. Staro stanje, to se pa vidi pole na novo. Tu je v Labotski dolini tudi ena cerkvena zadeva. Križ pa kostnica. Tu je v Vogrčah en križ. To je tudi iz Labotske doline. Velika stvar. Tako postopoma. Neke slike so nastale.